Ko sem prvič stopil v ta prostor, je bil ta še v izvedbi. Ogledoval sem si to tehnologijo, katera me že od malega spremlja. Spomnim se, v kadru se ga ne vidi, tukaj gor sta bila dva projektorja. Takoj sem se postavil pod njima in začel izpisovati model projektorja. Se me je zanimalo, kaj ta lahko vse počne. Touchscreen sem prvič videl, to tehnologijo sem prvič videl, muzejske tehnologije oziroma uporabnosti. Zadela se mi je zanimiva in sprejel sem to službo tudi samo zaradi tega, ker je bila zadeva nabita z opremo, ki se mi je zdela fascinantna. Zgodba v Megadomu se je začela z nemalo težavami, mogoče tudi nekaj strahu, oziroma bolje rečeno negotovosti. Namreč pred nami je bil velik izziv, saj smo mogli razvijati multimedijski muzej in kulturno središče istočasno. Ena izmed ključnih stvari je bilo tudi to, da godbenega doma ni več, da je to sedaj Megadom in kako bojo to sprejeli domačini. Kultura, glasba, film. Filmski večeri in organizacija koncertov, kot recimo Unplugged v Mediadomu. Ne vem, na samem začetku, ko sem slišal besedo Mediadom, nisem vedel točno, kaj si predstavljati pod tem imenom, zato sem sklenil, da pridem si pogledat, glede tudi, da so me zaposleni tu povabili na ogled. No, po zaprtju godbenega doma, kot se je takrat pač ta prostor imenoval, smo se vsi spraševali, kaj se bo tukaj zgodilo, in potem, dosti kasneje, se mi zdi, so se začele širiti govorice, da se bo tukaj vzpostavil neke vrste multimedijski center, in v bistvu se nikomor, mislim, vsaj meni se ni sanjalo, kaj to dejansko pomeni. Vlogo Media Doma v Piranu vidim predvsem kot nekakšno povezovanje nekaterih recimo zgodovinskih in kulturnih aspektov z nekakšnimi modernimi pristopi, modernimi tehnologijami in načini za predajanje znanja na zanimiv in poljuden način in s tem nekako prepletanje starega z novim, tako rekoč. Mediadom mi pomeni možnost ustvarjanja, refleksije, druženja in še različne druge stvari. Mediadom za Piran predstavlja kulturo, predvsem je nek prostor za slovensko kulturo, tako kot je za italijansko skupnost, narodnostno skupnost, lahko Tartinijeva hiša, je za Piran to Mediadom, predvsem zato, ker gledališče Tartini je večji del leta žal zaprt. Mediadom je vsekakor za Piran pomembna ustanova, saj je nekakšna dopolnitev k kulturni ponudbi. Navsezadnje je multimedijski center, s katerim tudi Pomorski muzej dobro sodeluje, je središče, oziroma ustanova, ki nam je večkrat ponudila pomoč, tako tehnično kot logistično, in dejansko je nekaj svežega, kar lahko popestri dejansko kulturno ponudbo. Mediadom Piran je ena boljših pridobitev v zadnjih letih občine Piran, predvsem kar se tiče promocije kulture in turizma. Kar se pa tiče Društva prijateljev mladih, pa lahko povem, da je ta prostor
zelo dobrodošel pri organizaciji prireditev za otroke, še posebej v mesecih, ko nam vreme zunaj ni naklonjeno. Mediadom je predstavitev Pirana na nekoliko drugačen način. Tukaj ga lahko spoznate, kakšen je bil nekoč, kako se je njegov obraz spreminjal skozi stoletja, tudi tisočletja. Presenetilo vas bo, kako zelo je drugačen in vendar je ostal tako prepoznaven. Resničen most med Dunajem in Benetkami, kako ga oglašujejo eni od najbolj izvirnih teh promocijskih materialov. Seveda so pa zgodbe, ki so tukaj nanizane na ekranih, tiste, ki vas popeljajo skozi soline, povabijo vas v smeri obzidja, predstavijo vam kulturno dediščino v naših številnih sakralnih objektih. Na vse zadnje so tudi korenine te stavbe iz tistega časa, ko je tukaj bila pomembna cerkev svetega Filipa, v kateri so člani te bratovščine piranske otroke učili glasbe, tudi malega Tartinija. Pomeni Mediadom. Predvsem je zame to en velik kos, ne košček, en velik kos kulturnega mozaika mesta Piran. Zame je to kot eno srce, ki poganja, prav beseda poganja mi pride na misel, ta kulturni utrip, v katerega je ovita občina Piran in samo mesto Piran. Mediadom mi pomeni prostor, kjer se lahko sprehodim skozi zgodovino Pirana. Še bolj pa mi pomeni eno organizacijo, ki v Piranu pripravlja razno razne kulturne dogodke. Sam Mediadom, kaj mi pomeni? Pomeni mi eno pomembno stičišče, en prostor, ki mi omogoča, da recimo na hitro zvem nekaj več o zgodovini v mestu Piranu in šele na to lahko grem, rekel, bolj sproščeno raziskovati njihove skrivnosti. Po drugi strani pa, ko sem spoznal to prostor, sem videl, da nam omogoča izvedbo različnih kulturnih prireditev, ampak to na zelo visokem nivoju. Predvsem gre tukaj za glasbo, glasbene, se pravi, prireditve in pa spravi video oziroma fotografske projekcije. Tako da res en idealen prostor, da se doživiš nekaj kvalitetnega, ki ti vedno ostane v spominu. Mediadom se mi zdi en velik doprinos mestu Piran in občini Piran, ker združuje oddaljeno preteklost našega kraja z prihodnostjo za vse obiskovalce, ki na nek sodoben način lahko spoznajo preteklost našega kraja. Ta pomemben vidik je pa tudi zelo pomemben za najmlajše obiskovalce našega Mediadoma. Mi kot vrtec Mornarček in naši otroci večkrat obiščejo Mediadom in se seznanjajo z oddaljeno preteklostjo našega kraja, ki je tako pomembna za ohranjene, za bodoče rodove in naše mesto Piran. Mediadom zagotovo prinaša lepo dobrobit mesto Piran. Ponuja možnost srečevanj tako domačinov kot tudi turistov, ki množično obiskujejo Piran. Predvsem pa ponuja možnost kulturnega udejstovanja. Ne samo obiska muzeja, pač pa tudi obiska vseh kulturnih dogodkov, ki jih organizira. Tudi z otroki in mladimi iz mladinskega epicentra Piran smo se nekajkrat predstavili tukaj. Mediadom je multimedijski center, ki nekako v moji zavesti obstaja nekaj let. Vedno, ko pomislim na Mediadom, se spomnim profesionalnosti, spomnim se dobro izpeljanih projektov, dobro izvedenih koncertov, zelo dobrega sodelovanja na vseh ravneh, tehnični in tudi medijski podprtosti ter tudi organizacijski kot soorganizatorji. Mediadom je meni ena čudovita osvežitev v Piranu. Namreč jaz sem človek,
pozitiven človek in se vseh novosti veselim. Ko pa sem pričela spoznavati, kaj vse se dogaja v Media domu, sem bila pa sila navdušena. Kajti se mi zdi, da Media dom nekako zapolni te vrzeli, česar v Piranu ni bilo. Ko slišim besedo Media dom, pomislim na nekakšen medij, skozi katerega naše staro mesto Piran in življenje v njem z vsemi svojimi zgodovino, skrivnostmi, kulturo in ustvarjanjem nekako pride do ljudi. Obenem pa ustvarjalci, društva in druge ustanove, kot je tudi Akvarij Piran, lahko preko njega delujejo, postanejo vidni, postanejo slišani. Media dom Piran je za Piran postal pravo kulturno središče, ki ni samo obogatil turistične ponudbe v Piranu, ampak se mi zdi, da je predvsem postal novo stičišče za domačine, kjer lahko domačini doživljajo pravi časovni stroj. Kaj mi pomeni Media dom? Če se izrazim metaforično, je to zame kot vodnjak na 1. maju. Vodnjak, iz katerega zajemamo zgodovino tega mesta, iz katerega zajemamo vse te dimenzije, volumen tega enkratnega mesta, ki ga imenujemo Piran. Skratka, centralna točka, kjer se lahko informiraš o tem, kaj Piran je, kaj je bil in kaj bo, konec koncev, iz katere črpaš, kot sem prej rekel, kot vodo iz vodnjaka. Media dom je prva asociacija predvsem nekaj starega, nekaj zgodovinskega. Potem pa, ko malo boljše premislim, pa ugotovim, da je Media dom predvsem nekaj drugega. Pomeni nekaj sodobnega, pomeni povezavo med sodobnim in starim, pomeni nekaj novega za mesto Piran, pomeni nekaj novega za gimnazijo, elektro in pomorsko šolo in pomeni nekaj novega tudi za vse turiste in goste, ki prihajajo v mesto Piran. Ko sem pred 5 leti prvič slišala za Media dom, me je beseda medija malo prestrašila, ker sem mislila, da je treba veliko znanja digitalne tehnologije. Še iz srednješolskih časov muzeji niso pri meni najbolj priljubljeni, ponavadi zato, ker so bili precej suhoparni. Jaz sem vedno nekak zagovornik tega, da rabiš nekega človeka, ki ti predstavi neko stvar, naredi zanimivo, naredi nek experience. In Media dom je bil pravzaprav prvi interaktivni muzej, ki sem ga obiskal v Sloveniji in je spremenil nekak ta moj mindset, ker so dokazali, da z modernimi tehnologijami lahko človeku predstaviš neko zadevo na drugačen način, se pravi, da upleteš tega človeka, da se sam ukvarja v muzeju z touchscreeni in podobne stvari. In pa seveda pika na i je ta 3D film v zgornjem nadstropju. Nazadnje sem premagala ta strah in prišla pogledat Media dom. Med vsemi tematikami sem si najbolj zapomnila znane Pirančane, kot je recimo Tartini, pa predstavitev piranskih solin in sramotilni steber, ki je nekoč stal na zelenjavnem trgu. Tudi z nekaterimi virtualnimi muzejskimi elementi, ki jih ponujejo na tem sedežu, in ki dopolnjujejo to, kar tudi muzej v bistvu na nekaj bolj muzejski način zastopa in predstavlja in popularizira. Ja, meni osebno je Media dom eden najlepših muzejev, tako na obali kot tudi širše. In ko pomislim na Media dom, najprej nekako povežem to z moderno multimedijsko tehnologijo, kar je v tem času res izrednega pomena, tako za v bistvu širšo publiko, kot tudi za vse, s katerimi sodelujemo mi. Namreč veliko se ukvarjamo z izobraževanjem javnosti in Media dom za nas predstavlja res eno
pomemben temelj, kjer lahko naše aktivnosti tudi izvajamo. Quando sento la parola Mediadom Pirani o anche solo Mediadom, penso a uno spazio multimediale, penso a un museo, a un posto dove anche l'ospite, non solo noi che abitiamo a Pirano, ma anche il turista o l'ospite che arriva nella nostra città, può avere tante informazioni. Ha una bella sala dove può vedere con tutta la famiglia, sia per i bambini più piccoli che per i più grandi, anche in un filmino con tutta la storia di Pirano. Ko pomislim na Mediadom, se zagotovo spomnim krasne predstavitve notranjih prostorov, predvsem podzemnih, ki so odličen prikaz muzejskega dela Mediadoma. Otroci so bili navdušeni nad to projekcijo sramotilnega stebra, skratka, taka pestra popestritev. Torej, meni osebno je Mediadom eno inovativno stičišče takih bolj marginalnih, sodobnejših, tudi mladostnejših, kulturno-glasbenih stvaritev, dogodkov in sebin. Zelo pomemben del socializacije oziroma socialnega življenja in na nek način zdrave družbe. Ko slišim besedo Mediadom, se spomnim najprej na ljudi, ki ga so kreirajo. Šele na to pomislim, da je to stavba, v kateri je muzej, ki na inovativne in drugačne načine prikazuje zgodovino mesta Piran, ki povezuje to kulturo z moderno tehnologijo in tudi z mladimi. Organizacija raznih dogodkov, ki jih vsekakor potrebujemo, ne, in jih manjka, tako bi rekel, da tudi prinaša Pirano Mediadom dosti. Ko pomislim na Mediadom, je prva misel, ki mi pride na pamet, ta, da smo v Piranu še vedno obdržali in imamo en, bom rekel, zaprt plac, kateri omogoča glasbenikom in poslušalcem, da izvajajo svojo glasbo, kar mislim, da je zelo pomembno za mesto, kot je Piran, in ne glede za celo glasbeno sceno, ki se dogaja na obali. In glede na to, kako se dejansko razvija vsa ta zadeva zdaj v teh letih, odkar sem jaz prvič bil, slišal in bil v Mediadomu, se mi zdi, da se v bistvu dost vedno več se začelo dogajati, vedno več je nekih dogodkov na področju kulture, izobraževanj in seveda, mislim, kot prebivalec Pirana in mi je to zelo, zelo pomembna stvar, ne. Ko slišim Mediadom, takoj pomislim na mlad, na smejan kader, na super program. Bodi si v živo, bodi si v čudnem letu 2020, tudi na spletu in na izredno zanimiv način za predstavitev zgodovine občine Piran in zakladnice kulturne dediščine. Zdaj je tako, pri vseh kulturnih teh prizoriščih, kot so recimo mestna knjižnica, več galerij, tudi kulturni center Georgios, pa glasbena šola, gledališče Tartini. Jaz mislim, da je to ena Mediadom, ena centralna kulturna točka. Ker v tem pomankanju teh pravega kulturnega doma, ki ga absolutno pogreša Piran, je, bom tako povedal, je Mediadom ene vrste, en sodobni svetilnik med vsemi temi kulturnimi prizorišči. Mediadom je dom. A to nam je dala vedeti Zorica, ko smo nekega dne prišli iz ulice in smo ulico prinesli s seboj. Tukaj pustimo ulico za sabo, pustimo za sabo njen vrvež, pustimo za sabo Piran, kot ga poznamo danes, in se potopimo v njegovo zgodovino. Odkrivamo jo plast za plastjo in glede na to, kako smo mir dovedni, dobimo informacije o Piranu, ki si jih želimo. Ko gremo gor po stopnicah, nas čaka film. Film pa je zelo izčrpna informacija v treh dimenzijah, kako je Piran kot mesto nastajal. Zelo zanimivo, zelo izčrpno,
zelo lepo posneto in seveda turisti in vsi, ki jih Piran malo bolj zanima, dobijo zelo veliko od tega filma in od cele razstave. Prvim obiskom se Medijadom videla kot nekaj abstraktnega. Predvsem zaradi mešanice dejavnosti, ki so iz njega prihajale, nekako nisem vedela, kaj pričakovati, ko prestopim njegova vrata. In ravno vsa ta heterogenost dogodkov, ravno zaradi tega sem ga morala obiskati večkrat ob različnih priložnostih, da sem si nekako naredila celotno sliko o tem, kaj je in vse, kar se v njem odvija. Ko primerjam Medijadom kot multimedijski center z drugimi nekaterimi ustanovami, ki imajo tudi takšno namembnost, lahko povem, da tukaj vedno vse deluje in funkcionira. Medijadom je seveda že v svoji zgodovini naredil pravzaprav več, kot sem pričakoval, če sem čisto iskren. Odlično je zafunkcioniral v tem prostoru. Morda vidim premalo povezav s turističnimi organizacijami in Medijadomom, kjer bi recimo vsi vodniki, ki vodijo ljudi, turiste po tem prekrasnem mestu, absolutno morali prvo obiskati Medijadom, kjer dobiš te najosnovnejše informacije in to kvalitetne informacije o mestu in prostoru in ljudeh. Moram priznati, da Medijadoma pred tem, pred tistim 2016, ko smo se lotili tega prispevka, nisem poznal in ko so mi dejali, da naj se obrnem na Medijadom, ko smo delali ta prispevek o Piranu, sem vedel samo, da je to nek dom, ki se nahaja dve ulici pod gimnazijo Piran. No, potem, ko sem prišel sem, sem pa vedel, da je to res ena, en center zanimivih vsebin, zanimive predstavitve vsebin in da ima res nek nov, svež pristop k temu, ko ti iščeš nek balans med preteklostjo, med kulturo, med današnjim dnem in med prihodnostjo v končni fazi, ker tudi to, kar nudijo tukaj, ta multimedijski del, ni mači kaše. Vidim pa še njegovo perspektivo, njegov razvoj. Zlasti v kontekstu lastne produkcije. Medijadom ima prostore, so razmerno kar lepe, tehnologijo, predvsem pa ima ljudi, ki imajo znanje in ki so pirančani, ki imajo do Pirana in nek intimni odnos, ker so del tega prostora. Prepričan sem, da bi ta lastna produkcija bila zelo uspešna, so razmerno poceni, in bi morda lahko zelo nadomestila vse tiste produkcije, ki jih damo delati raznim tujim oziroma produkcijskim skupinam izven tega prostora, predvsem zato, ker bi te projekte delali ljudje, ki živijo v Piranu, ki ga čutijo. To pa pomeni seveda dobro delo, to pomeni uspeh, to pomeni nadgradnjo. Medijadom je anche un gruppo di lavoro, ci sono dei ragazzi preparati che curano l'attività e l'andamento di questa istituzione, di questo e di questo posto. Zelo rad pridem v Piran in pa v Medijadom. Moram pa še to povedati, da ima Medijadom danes oziroma od vsega začetka en zelo dober strokoven profesionalen kader, vedno dostopen, se da vse z njimi dogovoriti. Matjaž, Luka in pa naša Zorica. Medijadom je ena od piranskih točk ustvarjanja in srečevanja. Srečevanja prebivalcev Pirana ali Pirančanov z drugimi prebivalci in turisti.
umetnikov, skulpturniki, različnimi strokovnjaki, športniki, alternativci in vsemi, ki to so ali pa niso. Otrok, odraslih in manj odraslih z različnimi vsebinami, Pirana z ljudmi in preteklosti s prihodnostjo. Medija dom je sigurno en prostor, kjer se kulturniki in kultura lahko manifestirajo. Seveda avtorjev v Piranu itak ne manjka, jih imamo ful, tako glasbenih kot likovnih. In poleg tega, da prinaša dosti neke kulturne dejavnosti in dogodkov domačinom, jih prinaša tudi turistom, ki se sigurno tu ustavijo in pride pogledati stalno razstavo, ki kaže, kako je Piran nastal. In seveda vsi dogodki, ki so kot so koncerti in v Mediadomu in izven njega, ki so izjemno popularni med domačini. Mediadom predstavlja za Piran dodano vrednost ne samo v smislu multimedija, ampak predvsem v programih, katere ponujajo oziroma jih organizirajo. Zmeraj se najde nekaj za vsakogar. Veseli smo, da smo tudi z učenci iz glasbene šole Piran del tega. V Mediadom usmerim vse prijatelje, znance, obiske, ki pridejo v Piran, ker je to resnično večstransko in bi rekla medgeneracijsko dobra točka in predvsem družine, ki pridejo v Piran, absolutno morajo priditi v Mediadom. Ko stopim v ta prostor, se spomnim, kako je bilo 30 let nazaj in tudi več, kot smo kot otroci sem hodili na vaje orkestra, se zabavali, nagajali in podobne in pa seveda muzicirali. Ne? Toliko. Osebno menim, da je nenadomestljiv z svojo nenavadno organizacijsko obliko, je seveda privlačen za vse tiste, ki si želijo nekaj izrednega, nekaj posebnega, nekaj butičnega. In to je zame Medija doma. Allora, kaj pomeni Medija dom? Mene pomeni ogromno. Jaz sem bil vedno zaljubljen v Piran. Moja nona in moj nonic so bili Piraneži, mama in oteta. In jaz sem nekaj jegro v Pirane in Piran je en lep kraj. Jaz pensam, da je eden najlepših leten obale in duša je ostala v Pirane. Tako bom rekel. Čeprav nekateri pensajo, da Šupetar ni v občini Piran, ja, smo v občini Piran. In se spune še, ko smo se skrivali, tledo Kinanka, Medija doma še ni bilo narejenega in smo hodili v školo. Jaz pravim, da Medija dom je ena ustanova in te ljudje, ki delajo lete, grejo res cajton. Tako bom rekel, delajo za mlade, delajo za starejše ljudi, tle sem hodil Anka na krožek gledališče, ki smo se Anka vadili leti, res grejo s cajt naprej. So dali tehnologijo in zgodovino skep, ku majoneza in šunka skep. Tako da paše skep. Čau sonček, vrni se nazaj. Čau sonček, danes ni dobro bit mrtev. Čau sonček, ma kaj ima tu še pjan, preveč pjan. Ponosni smo tudi na lastne projekte, ki smo jih razvili, tako da smo v 5 letih imeli počitniški program Mediadom, Mediadom stand-up večere, filmske večere, sklop akustičnih koncertov Plaktat Mediadom, praznik športa in kulture, Mladi val festival, in zdaj nazadnje tudi Mediadom streaming. Tako da pomagamo in tudi sami organiziramo razne prireditve, od lutkovnih predstav, kino na prostem, koncerti na prostem, bodi si na Tartinjevem trgu, bodi si na Prvomajskem trgu in tako naprej. Pred sodelovanjem z Mediadomom je to zame bil pač en izmed projektov Zveze kulturnih društev Piran. Ko smo začeli z njimi sodelovati, je pa to zame prostor, v katerem se vedno počutim dobrodošlo, nasmejano, ne nazadnje kot doma. Mediadom za nas je bil nekoč predvsem godbeni dom, predvsem glasbena šola. Sedaj je pa povsem nekaj drugega. Je prostor, kjer lahko naši dijaki gostijo goste naše šole, kjer lahko organiziramo pogovor,
kjer organiziramo razredno uro, kjer izvajamo številne projekte, je prostor, kjer lahko naši dijaki uporabljajo sodobno tehnologijo, je tudi prostor, kjer so si naši dijaki prvič ogledali 3D film in je predvsem pridobitev za naše dijake in tudi učitelje. Veste, v Piranu je za mlade zelo težko najti dejavnosti, ki bi jih res pritegnile. In Mediadom nam je bil tukaj v zelo veliko in oporo in pomembno vlogo odigral. Tako smo se lahko z dijake deleževali koncertov, filmskih večerov, bili smo tudi gosti okroglih miz, oziroma nam je Mediadom tudi omogočil, da smo mi gostili kot šola okrogle mize. Velikokrat smo pripeljali v Mediadom naše dijake, oziroma smo gostili kakšne druge tuje dijake in jih pripeljali v muzej. Kaj nam pomeni Mediadom? Mediadom nam pomeni zatočišče, v katerega smo se zatekli pred 4 leti, ko smo prvič organizirali nogometni kamp v Piranu. Primerno mesto, prisrčno osebje, predvsem pa strokovnost na zelo visoki ravni nas je prepričalo v to, da smo z Mediadomom sodelovali vsa ta leta in še bomo prihajali v Mediadom, predvsem zaradi tega, ker si boljšega kotička, kakor je Mediadom, ne moremo zamisliti za naše otroke, za naša predavanja, predvsem pa vrhunska oprema in pa prijaznost osebja, katero nas je vedno poslušalo in nam probalo priti nasproti, prepriča v to, da bomo v Mediadom še z veseljem zahajali. Na kaj pomislim, ko slišim Mediadom? Ja, dobesedno najprej pomislim na sodelovanje, se pravi na sodelovanje, ki smo ga že razvili, pravzaprav pomislim na predavanja v tem prostoru, na nekako podporo v obliki izvajanja naših aktivnosti v sodelovanju z Mediadomom in vse se mi nekako navezuje na poletje, se pravi poletni tabori, ki jih izvajamo, Dan delfinov in nekako podpora in sodelovanje, ki nam jo Mediadom nudi v tem pogledu. Torej, gre za prostor, ki ni zgolj multimedijski center in ne predstavlja zgolj zgodovine Pirana in njegovih značilnosti, pač pa gre tudi za prostor, kjer se dogajajo različne kulturne aktivnosti in zelo smo hvaležni ekipi Mediadoma, torej v Združenju Muzofil, v katerem delujemo na tem področju, da smo lahko tudi sami koristili ta prostor v ta namen. Mediadom poznamo na danče. In sicer kot Pirančani, oziroma kot obiskovalci Pirana in kot organizatorji mednarodnega festivala Kamishimaja v Piranu. Kot organizatorji smo se že večkrat sprehajali po Mediadomu in nas je vedno sprejel prekrasno, vedno za kakšnim novim programom, vedno tudi z zelo usklajeno ekipo, ki izvaja program in ki ves čas poskuša na nov način prikazati zgodovino in Piran kot tak. Vzljubu sem, ja, to dodatno kulturo, ki je prej nisem toliko poznal. Sploh nisem vedel, pa čeprav živim v Piranu, nisem vedel, kaj se dogaja čisto natančno po Piranu kulturnega. Kasneje sem opazil, da prireditve, ki so se tle dogajale že 10 let, jih nisem niti opazil. Tako da kasneje, pol, ko sem se zaposlil tle, smo bili tudi del tega. Zanimivo je za nas bilo predvsem nekaj let nazaj, ko smo na festivalu Kamishibaja, takrat je bil še državni festival Kamishibaja, smo poskušali najdeti tudi kakšno rezervno lokacijo za naše predstave. In sicer zaradi tega, ker konec avgusta, takrat, ko se od festivali dijo v Piranu, so vremenski pogoji že nekoliko problematični lahko. To se pravi, lahko prihaja do raznih nevih, do raznih neuri in vedno je bil festival nekako pod vprašajem, dokler nismo dobili to rezervno lokacijo v Mediadomu, ki nam je izrazito prišla prav in predvsem zaradi katere je festival bil tako rekoč neogrožen.
Preden je nastal Medija dom, so v teh prostorih bili, je bila dvorana glasbene šole. In jaz kot učitelj v glasbeni šoli sem tukaj večkrat sodeloval z nastopi svojih učencev. Ko se je pa končno to ustrezno opremilo ta prostor in je nastal kulturni center Medija dom, takrat sem pa z veseljem tudi lahko imel možnost sodelovati kot pianist, ko sem predstavil en projekt slovenske klavirske miniature, pa tudi z enim beograjskim violinistom Miodragom Bogićem so tukaj imela koncert. In jaz lahko samo povem, da je krasno, da smo lahko imeli to možnost tukaj igrati, jaz sam in tudi v duhu za klasično glasbo. Moja izkušnja z Medijadomom je zelo pozitivna, to pa zato, ker sem se srečal v dveh vlogah z Medijadomom. Eno kot novinar, ko smo delali prispevek o Piranu in sem takrat v bistvu zvedel za Medijadom in smo dobili tukaj izjemne sogovornike, pa tudi izjemno grafični prikaz starega mesta. Skratka, vse, kar smo potrebovali, da bi prikazali Piran svojim gledalcem, smo tukaj dobili. Druga izkušnja pa je bila kot Pandolo zveza, ko smo oživeli turnir, Pandolo turnir mednarodni v Piranu na Tartinijevem trgu, smo tukaj brez težav dobili logistično, vsebinsko podporo, prostore na voljo. Skratka, ena zanimiva ideja Medijadom, jaz tako doživljam kot nek mini novodoben kulturni dom, nadgradnjo kulturnega doma, kjer se srečajo tako tradicija, zgodovina, kot novi pristopi, mlada, sveža energija in kot pri vseh projektih in pri vseh zadevah, kar je glavno, je pa ekipa. Jaz sem osebno sodeloval z Luko, z Matjažem, z Zorico in vsi so res super. Jaz kot dolgoletna predsednica društva MBOT, nam je bilo osnovno vodilo vseživljenjsko učenje. In v Medijadomu pač prepoznavam priložnosti, ki jih Medijadom nudi tudi nevladnim organizacijam. V Medijadomu nas sprejme zelo prijazna ekipa. Fantje so pripravljeni priti nasproti tudi svojimi tehničnim znanjem. Zorica je odlična gostiteljica in vsi se dobro počutimo, vse generacije. Delo v Medijadomu je delo z ljudmi, je pripoved, so spomini, so obujanje skupnih spominov, je naša skupna radovednost, ko si izmenjujemo različne informacije. Hkrati se pa tudi kot oseba, tudi kot, bom rekla, Pirančanka, mojstrim v sposobnosti predstavljanja Pirana različnim generacijam. Namreč malčke zanimajo nekatere zgodbe, tiste bolj odrasle, bolj radovedne, bolj načitane, pa nekoliko drugačne. Večkrat smo organizirali zvočne krajine, to se pravi dogodki, ki se odvijajo zunaj v krajini, naprimer v Solinah, ali v neki ulici v Piranu, naprimer lahko tudi ali pa na Punti smo bili večkrat. Organizirali smo tudi čarobne točke Piran, ki so se odvijale v vseh mogočih uličicah po Piranu. In vedno, resnično vedno, je Medijadom svojo tehniko in osvočenjem pristopil na pomoč, podprl dogodek in to kjerkoli na nasipu v Solinah, na balkončku neke hiše, v neki ulici, kjer ni niti elektrike in tako dalje. Medijadom pri meni vzbuja neko zaupanje, ekipo, ki sodeluje, ki je sinhrona, ki ve, kako kaj narediti in to tudi dejansko potem naredi. Come comunità degli italiani di Pirano, collaboriamo con il Medijadom, abbiamo realizzato, siamo stati ospiti e grazie alla loro collaborazione di tutto lo staff del Medijadom abbiamo organizzato dei concerti, siamo stati organizzatori di eventi culturali. Preden smo prvi sodelovali, sem ravno to pomislil, da je to zgolj stavba, v kateri muzej, nekaj, kar ima vsako mesto, nekaj, kar najdemo na vsakem koncu sveta. V bistvu po teh dogodkih sem šele razumel, da je to dejansko stičišče različnih somišljenikov, različnih ljudi, različne kulture in hkrati povezovalna točka zgodovine in sedanjosti, nekaj, kar ustvarja
novo zgodovino Pirana na drugačne načine. Medijadom Piran je zgodba uspeha. So prvi v piranski občini, ki so verjeli v nas mlade in nam omogočili ustvarjanje na področju audiovizualnih vsebin. In s tem, ko so podpirali nas mlade s to inovativno motivacijo, z možnostjo mentoriranja in seveda sposoja opreme, so se razvili številni projekti in omogočili naši produkcijski skupini tudi razvoj na področju filma v Pirano. Vključujejo ka druge ljudi, vključujejo ka takšne, kot smo mi, ki jih ne žrajemo baš slovensko. Smo po kulturi in to je res lepo, tega medija doma. In o pet let vre dela, kar je nekaj neverjetnega. In v času korone so res naredili eno odlično zgodbo. In jaz sem 100%, da bi jo oni to zgodbo peljali naprej. In kaj je lepšega, kot povabiti tukaj tuje skupine iz ostalih delov Evrope, in Slovenije seveda, v goste, ko pridejo, smo jih lepo in jih še vedno vsako leto peljemo v Medijadom, tako dobijo najlepšo sliko tega našega Pirana. Medijadom je gostil dve regionalni srečanji, Dneva evropske kulturne dediščine in Tedna kulturne dediščine. Ti poldnevni izobraževalni programi privabijo publiko iz obalno-kraške regije in pa tudi širše, iz čisto drugih koncev Slovenije, in ljudje pridejo poslušati ne le izobraževalne vsebine, temveč jih tudi ali pa predvsem privabi Piran, želijo spoznati zgodovino Pirana in ta tridimenzionalna animacija je kot nalašč za to. Mi privabi mnogo stvari, sem od glasbe do filma, zgodovine, raznih delavnic, ki imajo tudi za vsake šolske počitnice oziroma zimske počitnice. Zelo mi je pa všeč tudi, da je ta multikulturni center, se pravi, da so tukaj prizorišče različnih teh zvrsti glasbe, ne samo klasične. In predvsem bi na koncu samo poudaril eno visoko strokovnost ekipe in ne nazadnje, tukaj je tudi ena človeškost, ena prijaznost, vedno pripravljenost na sodelovanje. Tako da mislim, da je nepogrešljivo to, kar imamo zdaj tukaj v Medijadomu, za nas Pirančane. Skratka, Medijadom so predvsem kolegi, prijatelji, s katerimi radi sodelujemo, so mladi, nikoli niso rekli ne našim prošnjam za tehnično pomoč in v tem duhu bomo seveda tudi nadaljevali. Val festival je prvi projekt v organizaciji Medijadoma, ki je izveden izven Medijadoma, pravzaprav izven mesta Piran, natančneje v parku Sonce Lucija. Zaznali smo težavo, da v bistvu 10 let ni bilo nobene mladinske prireditve, kulturne mladinske prireditve v občini Piran. Zato smo se odločili, da nekako oživimo mladinsko dogajanje. Mladi val festival je po dolgem času prvi dogodek namenjen izključno mladim in se dogaja v Luciji, kjer se po besedah mladih ne dogaja nič. Pri dogodku Mladi val festival mi je najbolj všeč to, da imamo v piranski občini nek dogodek, ki dejansko povezuje vse mlade generacije in lahko se približajo določenim dejavnostim, ki jih morda še niso izkusili, nekateri se lahko predstavijo od mladih. Da povemo Anka še za festival Mladi val, to sem vodil dva bota, zahvalo Medijadomu, da so me poklicali, super, da bomo je klicali Anka napred. Je en lep festivalčič, ki se dogaja v parku Sonce v Luciji, kjer spet pridajo mladi, ki smo
bom rekel, kaj jaz nisem star, zgledam škifič, zgledam, da imam 40 let, pero vidim, da mladim primankuje, kaj delati v prostem cajte. Je vse vrede, ja, tehnologija, vse tu prvo, anka malo športa, malo kulture, je vse povezano. Malo treba športati, ja, ben. Malo treba jemeti kulture in če to damo vse skep, pride uni festival. Če ti tam je bilo res oglomno otrok, je bilo anka starejših ljudi, ki se ne zavedamo, kaj naš kraj vsebuje in to v Mediadom predstavi. Se sploh ne zavedamo, kakšne dobrine imamo lete in delo na temo, da tu ustane doma in da se tu promovira. Pri dogodku Mladi val festival mi je najbolj všeč pobuditev kakršnega koli dogajanja v naši občini oziroma v naših krajih. Zelo lepo je videti toliko zbranih ljudi še kje druge kot v gostilni. Me je zelo pritegnilo to, da je prireditev potekala zunaj, ker mislim, da za mlade ljudi, kot tudi za starejše seveda, če se družimo zunaj, je dosti lepše kot noter. Ampak je ekipa Mediadoma s svojo dejavnostjo pozorna tudi na dogajanje izven mesta. Govorim tudi, torej predvsem v tem primeru na Mladi val festival dogodku, ki se je začel pred nekaj leti odvijati v Sončnem parku v Luciji, kar se mi zdi zelo pomembno, ker je ta park pač tudi neka točka v občini Piran, ki bi lahko bila veliko bolje izkoriščena in ekipa Mediadoma je bila tista, ki je to prepoznala in začela tam izvajati aktivnosti. Ko da me pjazi del Mladi val festival. Mladi val festival z na evento geniale. Organizza ogni anno un incontro di giovani all'inizio dell'estate. Questo è bellissimo perché ci si incontra nel momento più bello, quando che finisce le scuole, tutti i giovani vengono fuori e alla sera i concerti, di giorno noi avevamo le gare di skate e altri hula hoop, potremmo vedere anche i tabornik come che lavora, presentazione di tante associazioni, è bellissimo. Pri dogodku mi je ful všeč to, da se obalna mladinska društva lahko predstavijo in v bistvu, da vsak udeleženec najde nekaj zase. Tako res od razno raznih iger, pa športne aktivnosti, glasba in na koncu koncert, ki je itak pač nek vrhunec. In da v bistvu res vsak udeleženec najde nekaj zase, se lahko v nečem preizkusi, odkrije nekaj novega. In sploh to, da se pač nekaj dogaja, da v piranski občini je nek dogodek, ker se mi zdi, da je tega premalo in je treba to spodbujati. Tesno sodelovanje tudi z našim taborniškim društvom Rod Sergej Mašera Piran, saj se v bistvu vsako leto udeležimo festivala Mladi val v Luciji. Eden najbolj odmevnih projektov za nas mlade je festival Mladi val, ki omogoča nam mladim se pokazati širši javnosti in s tem dobiti priložnost. En lep festival, če jaz upam, da drugo leto se bomo videli anka tam na temu festivale in ko bo povabile, bomo šarali še kakšne balje ten, ne? Ja. Ja, Mediadom streaming, nova realnost, upamo, da ne, upamo, da je to samo sezonsko. Čeprav po moje se bomo kar potrudili, da razširimo program naš tudi na splet v prihodnje. Ideja je pa kako je nastala? V bistvu, odpadel nam je cel program spomladi in ni nam kazalo dobro za naprej, pa smo razmišljali, kaj bi lahko naredili. Ne? In pol sva z Lukom razmišljala, kako bi lahko zadeve uredili in da bi, kako bi jih postavili na splet. Ne? Ker mi imamo recimo neko opremo, ne? Ampak bolj audio, video smo bili pa bosi. Tako da kaj, Pol? Ja, Pol sem zbral in pomislil na moje frende, v bistvu na dva moja dobra najboljša prijatelja, na Vaskota in Martina, ki se že ukvarjata s takimi zadevami.
Slika mi je vedno ugajala, ampak nisem bil od tega. Kar se tiče zvoka, smo imeli vse poštimano. In nič, sem prosil Martina, da zberemo to opremo na kup, najdemo nekaj najboljšega za najboljšo ceno, najbolj fleksibilno, in to smo tudi naredili. Kupili smo na začetku en fotoaparat, malo boljši, in kartico za zajemanje videa. Veselje sem sprejel povabilo od Lukata Matjaža za sodelovanje pri streamingih. Situacija se tako obrnila, da smo mogli nekako vse prestaviti na internet. Začelo se je čisto preprosto, imeli smo eno kamero, ponavadi tudi z enim nastopajočim, kasneje se je to razvilo v več ljudi, več nastopajočih, bendi, pogovori. Tako smo tudi nabavili še nekaj opreme, še dva fotkiča, tako da lahko z njimi malo več improviziramo, naredimo kakšen kadr več, kar je vedno priporočljivo. Pa v bistvu zamisel, najina zamisel je bila v bistvu, da ne delamo koncerte, ker imava svoje mnenje o koncertih preko spleta, ampak smo skušali narediti neko vdajo, tako da lahko promoviramo tudi nastopajoče oziroma umetnike. Ne? Tako, tako da jih drugod povabijo na koncerte, pri nas pa ne gostijo kot na neki oddaji, da je ta zadeva posneta na nekem nivoju in tudi posnetki ostanejo ne samo na YouTube, ampak tudi dejansko njim v lasti. Odkar smo začeli delati do danes, mislim, da smo naredili že več kot 40 streamingov, raznih pogovorov in koncertov, nekaj tudi na terenu zunaj, kar zahteva še dodatno potrpljenje in delo. Vsekakor je vedno bilo zanimivo in sproščeno in polno izkušenj. Kaj bo nebo, če nima nebes? In kaj mi bo zora, če nima obzorja? In kaj bo pomlad, ko nisi več mlad? Ko ni več ljubezni, imam pa te rad. Potem le sediva v senci večera, prižgem cigareto na mesto prepira. Ti kavo pristaviš, tako je med dvema. Mediadom je bil prvi, sicer ne Mediadom, temveč tamkajšnja ekipa je bila, kolikor imam v spominu, prva, če ne pa ena izmed prvih, ki je v tistem prvem lockdownu pomislila na to, da bi koncerte predvajali prek spleta. Tako se nekako spominjam, ko me je Matjaž v začetku maja lani poklical. Seveda me veseli, da so me povabili k sodelovanju in da sem bil del te zgodbe, da sem lahko predstavil svojo glasbeno zgodbo. Predvsem pa bi rad poudaril tole, da je potrebno to vrstne pobude v teh časih, ko je kultura, ki je obraz naroda, ne, tu mislim tudi na glasbenike in tiste, ki so z glasbo povezani, dobrodošli in jih je potrebno pohvaliti, jim zaploskati in seveda, če se le da, podpirati. Spoznali smo praktično nove ljudi, vsak iz svojega foha nam je ogromno povedal svojih zgodb, prav tako iz nastopov smo se dosti naučili in še se bomo učili, nadaljujemo zgodbo. Ne, in to je bil v bistvu tudi bolj nek povod te streamingi za vse ostale dogodke. Imeli smo glasbeno šolo, smo prenašali v živo. Tako, ja. Pa dogodke italijanske skupnosti. Smo naredili prav projekt Medija doma tkaza Tartini, tako da smo gostovali in tle in pri njih. Glavina. Ja, seveda. Glavina je bil še vmes, pa Accenture Duo. Tako, ja. In potem smo imeli še preko Zuma
novoletni komedi šov s Perico Jerkovičem in ostalimi. In, če je praznik glasbe, si umemo. Ja, seveda, še prej, filmski praznik glasbe. In to, kar smo zdaj tle sedimo, v bistvu tudi srečanje v Medijadomu je v pogod. Živimo v svete, ki je obrnjena roba, še malo pa gremo v sinske pogoba. Zdravila vaj mojt nas okur droga, stane v reambo si svojega brloga. Živimo v svete, ki nas ima za norca, išlja sa borca, si s puno forca. Nas ta pa tajo kurambo za morca, nišo zmeru tame naš nekata... Imeli smo, komu rekel, kadrovski manko, ne, tle je Luka Juni, ki se spozna na tehniko, jaz ne, ne, in potem smo mogli pač poiskati pomoč tudi za to izpeljati, ne. Tako da nam je v bistvu Martin pol, tudi Vasko, ena dvakrat priskočil v pomoč, ampak... Ampak v glavnem Martin. V glavnem Martin, ja. Tako da to, nadaljujemo, vedno boljše je, vedno bolj pester program in gremo naprej. Ekipca Medija doma ne nehat. Feeling my way through the darkness, guided by my beating heart. I don't know where this journey will end, but I sure know where it starts. Torej, jaz mislim, da je na tem mestu morda potrebno povedati, kako smo prišli do upravljanja tega pomembnega objekta v občini Piran. Namreč to smo storili na izrecno željo občine. Pri tem moram priznati, da sem bila ob prvi predstavitvi tega projekta, kar pa je sicer pomenilo že četrto fazo, bi lahko rekli, dokaj skeptična. Tako glede vsebin, ki so bile v projektu zasnovane, kakor tudi glede realizacije in tudi glede finančnega dela. To pomeni pokrivanje določenih stroškov z lastno dejavnostjo. Projekt smo sprejeli z vso odgovornostjo in z veliko mero strahu. Z enkratno ekipo treh zaposlenih, ki smo jo pridobili, smo uresničili tako projekt, ki ga je zasnovala občina, skladno z kriteriji o sofinanciranju, ki so bila določene v projektni dokumentaciji. Bili smo uspešni tudi čisto na naši programski zasnovi. Ocenjujem, da je Medija dom postal pomembno ali celo najbolj pomembno kulturno središče in stičišče v naši občini. Ocenjujem, da smo programe vodili dobro in uspešno v partnerskem odnosu z vsemi institucijami, z vsemi društvi in tudi z šolami. Medija dom je dal mestu Piran velik doprinos tako za domačega kot za tujega gosta, ker skozi interaktivne vsebine predstavi ljudem Piran skozi različna obdobja in pa tudi kulturo, ki izhaja iz tega območja. Tako da definitivno je bil ocenil, da je Medija dom številka ena muzej v samem Piranu. Moram seveda poudariti, da kot predsednik Zveze kulturnih društev sem po 5 letih tega projekta zelo, zelo oziroma izjemno zadovoljen nad projektom Medija dom. Čeprav resnično v začetku tudi Beti in jaz sva bila nekoliko skeptična, kako se bo stvar odvijala v letih. Občina nas je takrat poprosila, ali bi pristopili k upravljanju. Seveda projekt sva si takrat pogledala, preverila, bila mogoče nekoliko zaskrbljena, danes je pa vsaka skrb odveč. Res, da je bil Medija dom vsaj v začetku kar naporen projekt, saj je bilo potrebo po novih zaposlitvah, ampak jaz mislim, da smo dobili enkratno in krasno ekipo. Seveda brez podpore same Zveze kulturnih društev tudi ne bi šlo. Torej,
Luka, Matjaž in Zorica so res duša in telo tega Medija doma, vseh dogodkov, vsega programa. Konec koncev Medija dom ni samo muzej, to je res multimedialni muzej z vsemi dogodki in z vsemi pač zadevami, ki se tukaj odvijajo. Piran ima pestro ponudbo, če gledamo z kulturnega vidika. Ima pomemben muzej, edini pomorski muzej v Sloveniji, ima nekaj manjših, tudi zasebnih muzejev, ima obalne galerije in seveda je manjkalo nekaj, kar pa ponuja Medija dom. Je manjkalo prav eno tako multimedijsko središče, ki ima tudi izrazito butično logistiko z to prelepo majhno, ampak zelo lepo in funkcionalno dvorano. Sicer se mi zdi zelo pomembno in nekako bi tudi napotila še vnaprej, da Medija dom sledi vsem izzivom, ki se ponujajo v okolju, predvsem, da skrbi za povezovanje, ker smatram, da povezovanje in pa sodelovanje nudi izjemno moč posameznikom. Tako da mislim, da to je nekaj pomembnega, ker na enem mestu dobiš ogromno informacij, po drugi strani pa, ko so prireditve, pa vsak, ki pride, lahko doživi nekaj kvalitetnega, intimnega, kajti prostor je majhen, se pravi tukaj nekje za 20-50 ljudi. In to je to, nekaj drobnega v mozaiku kulture v Piranu. Tukaj vidim tak potencial, ki ga lahko še razvijajo, ki so ga razvili, ki smo ga že deležni, ki ga čutimo, ki ga vidimo, slišimo, da je res nekaj neverjetnega. Medija dom vidim v bodočnosti tudi kot centralni arhiv vsega video in audio materiala, ki nastaja tukaj. V Piranu bi absolutno morali imeti centralni arhiv, v katerem bi bilo mogoče dobiti praktično vse, kar je bilo narejeno na tem področju. Predvsem pa je pomembno, da je ta projekt nekako okno v pogled, v kaj Piran je. Torej, pomembno je bilo, da so ta projekt prepoznali tudi domačini, Pirančani. Kajti dober glas vemo, da seže v deveto vas, in brez tega, da bi nas domačini pripoznali in dober glas širili v, bom rekel, deveto vas, torej širom naokrog, tudi po svetu, ta projekt ne bi mogel biti uspešen, kakor je. Medija dom mi pomeni dom, ker tu so zaposleni Pirančani, znanci, prijatelji. V Medija dom pridem na klepet, pridem po novice v mestu, o someščanih, o kulturnih dogodkih, o programu, o kulturnem programu Medija doma. Delo v Medija domu ima eno čisto posebno naravo. Namreč vseh teh petih letih mislim, da ni bilo dneva, ko bi šla iz službe nejevoljna ali pa prihajala mogoče z nekimi slabimi občutki. Vedno me je veselilo delo z ljudmi. In glede na raznolike obiskovalce je zelo zanimivo, ko sem skozi različna srečanja od šolskih skupin do tudi tistih iz tretjega življenjskega obdobja iskala poti, da z njimi navežem stik, da jim vzbudim zanimanje in jim izrišem to razglednico Pirana, kakršno se pač lahko spozna v našem Mediodomu, na čim bolj doživeti in tudi iskren način. In moram reči, da smo vedno znova se poslavljali nasmejanih obrazov in z veseljem. Projekt se je zaključil v mesecu septembru 2020. Upam in želim si, da bo lokalna skupnost prepoznala pomembnost tega objekta in programa, ki se v njem dogaja, da bo prepoznala tudi uspešnost našega dela, predvsem naše ekipe v Medija domu, in da bo ta projekt podprla in bo lahko deloval tudi v prihodnje. Zahvaljujemo se vsem, ki ste sodelovali pri nastajanju tega dokumentarnega filma. Zavedamo se, da nismo vključili vseh, ampak nismo pozabili na njih. Kako bi pozabili pri vseh teh čudovitih dogodkih, ki smo jih skupaj preživeli z vami? Zahvaljujemo se vam za vse, kar smo lepega doživeli in kar še bomo.
nazaj. Čim opaziš, da si vsaj malo drugačen, vsaj malo drugačen. Pazi, pazi, če bodo hotli jo zdravit vsega, kar imaš rad. Hvala.